Vesela sem, da sem vsaj pri svojem drugem otroku odkrila to čudovito aktivnost, masažo dojenčka. To je dejansko avtocesta do njegovih razvijajočih se možganov in najna povezovalna nota poleg dojenja. Naj povem, da se sicer masirava tako, da je ona tudi brez pleničke, jaz pa brez spodnjega dela oblačil, tako da sva čim več z drugo v stiku koža s kožo. Ali ste vedeli, da masaža dojenčka lahko odpravi jokanje, zagotovi boljše spanje in odpravlja trebušne krčke? Poleg tega masaža trebuščka spodbuja tudi limfno drenažo in posledično pomaga graditi imunski sistem ter odplavlja toksine iz telesa. Ko masiramo svojega dojenčka, dejansko stimuliramo njegov centralni živčni sistem oziroma možgane. Možgani producirajo več serotonina, hormona sreče in manj kortizola, kar kratkoročno vpliva na umiritev dihanja in bitja srca ter dolgoročno na zdravje otroka oziroma boljšo odpornost na različne bolezni. Masaža spodbuja čustveno ravnovesje in je močen način komunikacije med mamo in otrokom. Če imamo doma nedonošenčka, kot je bila tudi naša punčka, je koža na kožo mame in dojenčka še posebej koristna za njegovo pomiritev in rast. Še njena nevrofizioterapevtka je povedala, da je to ena najboljših aktivnosti, ki jih mamica lahko počne z dojenčkom. Masaža dojenčka je lahko zelo preprosta in je nekaj prvinskega. Vseeno pa je dobro vedeti, česa se moramo izogibati pri masaži dojenčka. Recimo masaži obraza, masaži vrhu glave, kjer so mehki deli, globoki masaži, predolgi masaži, masaži, kjer dojenček joka, se zvija ali zaspi, masaži s slabimi olji, masaži takoj po jedi ali masaži trebuščka v napačni smeri. Morda bi se našlo. Pri masaži je najbolje obvladati nekaj masažnih tehnik in sistematično obdelati celo telo, tako se tudi dojenčki navadijo na nek red in lahko z masažo napredujemo. Kaj pa ti, mamica, si že poskusila z masažo svojega dojenčka ali pa njegovega sorojenca morda? Povabim te, da sprejmeš ta prelep izziv in se nam pridružiš pri masaži dojenčka. Hkrati pa bi te rada posvarila, da so položaji, v katerih masiraš dojenčka, zelo pomembni za tvojo hrtenico, še posebej ledveni del, ki jo ne želiš preveč obremenjevati in si pridelati bolečin v križu ali kje druge. Zato te povabim tudi, da pogledaš naš poseben online poporodni program za mamice, ki se imenuje Poporodni preporod.